Z multimedijskim sistemom novega vozila lahko uporabite storitve TomTom za pametno in zanesljivo navigacijo. Da v celoti izkoristite to funkcijo, morate le vklopiti storitve in odobriti zbiranje podatkov iz vozila. Uporabljate lahko štiri storitve TomTom. Prva storitev je TomTom Traffic, ki zagotavlja prometne informacije v realnem času. Ker lahko prometni zastoji nastanejo v nekaj sekundah in trajajo več ur, prejmete posodobitve o prometnih razmerah na vaši poti vsaki dve minuti. Vedno boste prispeli točno. V navigacijskem meniju vam različno obarvane poti omogočajo hipen vpogled v prometne razmere. Zelena označuje tekoč promet, oranžna rahel zastoj, živo rdeča večji zastoj, temno rdeča pa popolno zaustavitev. Simboli na zemljevidu vas prav tako obveščajo o možnih motnjah na poti, kot so zaprta cesta, prometna nesreča, dela na cesti ali nevarnost. Če sistem prepozna hitrejšo pot, ustvari novo pot in jo prikaže na zaslonu. Druga storitev TomTom je Danger Zones, ki vas v realnem času obvešča o nevarnostih na poti in območjih tveganja ter tako zagotavlja popolno varnost med vožnjo. Ta storitev vam omogoča dostop do ogromno podatkov, ki jih pošilja skupnost TomTom in ki na vašem zemljevidu označujejo nevarna območja. Območja so prikazana s simboli, ki označujejo začetek in konec območja. Na zaslonu se prikaže razdalja do naslednjega radarja. Storitev TomTom lahko na navigacijskem zaslonu prikaže tudi veljavne omejitve hitrosti, ter vam tako omogoči varno in sproščeno vožnjo. Četrta storitev TomTom je Fuel Prices. To storitev lahko uporabite za iskanje najcenejših bencinskih črpalk na poti. Storitev stalno prikazuje bencinske črpalke na poti in zadnjo znano ceno goriva. Prikazane cene veljajo za gorivo, primerno za vaše vozilo. Dostopate lahko tudi do pametne barvne primerjave cen s povprečnimi cenami goriva v bližini vaše lokacije. Rdeča označuje višjo ceno od povprečne, oranžna povprečno ceno in zelena cena nižja od povprečne. In to še ni vse. Ko v navigacijskem meniju poiščete točko zanimanja, lahko prikažete bencinske črpalke. Tako lahko poiščete bencinske črpalke v svoji bližini, v bližini navedenega naslova ali na poti. Rezultate lahko razvrstite glede na razdaljo ali ceno tako, da kliknete tri pike na desni strani spodnjega dela zaslona. S storitvijo Weather si lahko ogledate tudi trenutno vreme v bližini vozila ter na izbranem cilju, da lahko svoje poti bolje načrtujete in se bolje pripravite nanje. Če želite uporabljati funkcijo Weather, preprosto dodajte pripomoček na enega od začetnih zaslonov. Vreme v vaši bližini bo na to prikazano. Tako zelo enostavno je. Zdaj ste seznanjeni s pametnimi navigacijskimi storitvami TomTom, zasnovanimi, da vam olajšajo vsakdanjo navigacijo. Uživajte na poti!